Danes delamo make-up in poskušamo močije. Najprej krema. Ta krema res top face diši. Ne vem, zdaj ima jo. Jaz ponavadi za svojo make-up rutino resno ne pretiravljam, imam samo concealer, maskaro pa pač čopič ne. Ampak, zdaj sem si pa nabavila še puder. Puder, yes! Wow. Letos bi rada šla nekam na počitnice z letalom, tako da če ima mogoče kdo kakšen predlog, ne tako drage počitnice, mi lahko prosim pove, kaj priporoča, zato ker pač rada bi malo več potovala, na začetku malo bolje po ceni. Ampak ja, če ima kdo kakšne predloge, to se mi tako prilega. Dobro, ne, še ven zblendano. Ok, mislim, ko mora najčas topkati. Na TikToku je ena, ko se stisne na roko, ne vem kako tega pudra in te si z rokami razmaže, ampak pač to, od kateri smo jaz, pa je bilo 6 evrov se mi zdi, pač meni se že to zdi drago. Kaj pa še, ko bi ne vem koliko si stisnila na roko, pa te razmazala vse, ne hvala. Ampak zgleda zanimiva tehnika. Sam puder imam na sebi, pa imam občutek to, če bi izgledala plastično kot Barbie, kaj pač vse mi je zakrilo. Ok, naslednje je concealer, tudi od Catrice. Saj, jaz drugače ne vem, kam se to vse da, jaz dan pač kankole. O, vse je v mene. Je pa dobro. Ok, mislim, ko je časko proba na enega. Manj sladolednega, pa manj tega navadnega. Mislim, ko bo prvi navadni. Ta je z rašidom. Rašidovim maslom. Samo rašidi piše. Bom videla, kako se to odpre. Ok. Drugače, ti moči so tako drage. Ta, 4,59 €. Zakaj? 6 kosov. Sladoledni moči, 7,85 €. Je zlato v tem notri? No ja. Nimam za manj moškega pri hiši. Mino! Ok, zgleda fejst lušno, ko je to. Do not eat, ok? Kako te šip, o rašidih, kero ga naj. Ok, bom tega. Ok. No, ko vidimo. Zgoj je to tako drago, jaz bi to vsak še dan jedla. O moj bog. O bog. Nino, pridi sem, probaj. Je, ne? Je! Wow. Ok, nadaljujemo našo make-up rutino z kontorjem. Ne vem sploh, ko je to v slovenščini. Oblikovalec, obraza, ne vem pač. Naj bi ti podarilo, ne vem, ne se poznam se, no, treb to. Ampak sem pa ugotovila, ko je precej pigmentirano, tako ne rabiš niti dosti tega. Ampak ja, naj bi ti podarilo tvojo... Help me out. Ampak ja, face cool. Bo jaz sem nos tudi da napraviti s tem, ampak še nikdar nisem delala tako... Ojo, to je redno pigmentirano. Sploh ne vem, ko bi ona napravilo. Ok, sledi to lepilo za obrvi od NYX-a. Upam, ko se tako izgovori, jaz tako rečem. Jaz sem trenutno v študentu in pač v študentu so mize tako, na stran, ne? In kako jaz lahko zdaj sedim pri mizi, ki je pred oknom? No, naj pokažem. Tam je Nino na moji mizi, to mizo sva pa premaknila, ker je bila prej tam in je pač slaba svetloba in sem začela snemati, pa je so senca bila vse posud in sem bila tako, premaknimo mizo. Pak jo.
prihodnosti pa bi si rada želela. Bi si rada želela. Kakšna čudna beseda. V prihodnosti si želim imeti svojo make-up mizico, tak za predalčke, z ogledalom, z lučmi, kar se bo lahko lepo videlo. Ampak do tja moram nabrati denar. Do ta čas bomo premikali mizo od stene proti oknu. Ne da se mi delati niti eyelinerja, niti se mi ne da barvati oči, tako da pač samo maskara. Bolj naravno boljše je, vsaj meni se tako zdi. A ta je pa od Essenso, dobila sem jo v tistem božičnem koledarju od Essenso. Se drugače nimam pojma, kam se rihtam, zato ker nimam namena iti čisto nikam, pač samo doma bom v pajkicah, v nekšem puloveru. Ampak pač ženske moramo zgledati lepo, kdaj se nam zapaše. To je moja misel leta in moto očitno. Ponoven. Lušno. Se mi zdi, da je ta obrv bolj pobarvana kot ta, ali je samo te čudna svetloba? Na, bolj je pobarvana. Ok, zdaj pa ima še samo svetloba z malo problema. Zdaj je cool. Sladolednega se še malo bolj veselim, kot tistega navadnega. O, moj bog, ta je z večimi okuse. Ok. To je 7 evrov. Za 1, 2, 3, 4, 5, 6 kosov. Skoraj 8. Ko me zafrkavajo, kje je ostanek? Ok. Van rozano barvo. In vijočno. Ta pa je neka mešanica obe. Te ti tiče odzada, kaj so? Tam, škarte tiče, ok. Ajo. Jagoda, čokolada, vanilija, zeleni čaj, črni sezam, pa mango. Ok, odločila sem se za mango. Ni da pridem sem, da sem kar probala. Pa me mrzlo. A, mrzlo! To bi se moglo še bolj odtoliti. Uj, jama. Fej se dobro. Zdaj je tako drago, o moj bog. Ovo. O! Kaj, ali ti plastikovi? Ja, ne. Pač, amazing, ampak 7 evrov. 8 skoraj. Za 6 kosov. Bankrot. Na prihodnosti moram biti bogata, zato ko sem lahko privoščila te moče, zato ker so amazing. Pač, če imaš mogoče kaj viška denarja ali si želiš probati, pač probaj, zato ker je ne da ti žal. Ok, moja make-up rutina prihaja k koncu, sledi še pač na notranjo strano česa si pa vedno moram dati, tako se mi zdi, ko vse polepša, če si dajo malo highlighterja na to notranjo stran. Lušno. Še blush. Kam se to da? Jaz znam kam kole. Ta pa je od... Ta pa je ob. Catrice. Ok. Večina mojih stvari je od Catrice in od Essence. Living the cheap life. Ampak pač, ti produkti so vsi amazing. Hej, še ustnice. Imam toliko lepih stvari za ustnice. Mislim, lepih šmink, label, šmink. Imam to, z srčkom notri. Potem to, kar spreminja barvo na ustnicah. In to z bleščičkami. Kaj mislim, ko bom to, ko pokažem, kak je. Pač, vsi so bili tako en čas nori na to šminko zaradi TikToka, ker jo je napravil viral. In potem sem jaz prišla v Müller in seveda jo niso imeli in sem jo po enem času dobila in sem tako srečna, zato ker je resno pač čudovita šminka. Prozorna je z bleščicami, koliko se vidi. Zdaj malo počakamo, no že se v bistvu spreminja, ampak
malo počakaš, vedno bolj roza na grčevle in je čudovito. Ok, to je to. Čaj, ko se ne bo videlo zamazana soba. O, oh, čaj, prenisko. Komo te je najdan? Čakaj. Oh. Ok, to je to. Mislim, da mi je luškano uspelo. In ja, to je to za danes. Upam, ko ste uživali v mojem make-up delanju in mojem uživanju moči. Adio!